gospod župan, torej veseli ste, vidim, kako boste proslavljali danes? Danes bo zelo kratka proslava, tu z Ljubljančani nekaj časa, potem pa domov spat. Jutar nas čaka lep sončen dan, poln aktivnosti, tako da nekako mislim, da je Slovenija danes pokazala svojo demokratičnost. Vremenska napoved za naslednja 4 leta za Slovenijo? Za Ljubljano in Slovenijo svetla in sončna. Ja? Kako vam je uspelo tako hitro spraviti skupaj ta žur tukaj? Pred 2 urami ni bilo še nič tukaj na Prešercu. Sej, nisem nič spravljal skupaj, ne sam povabil sem Ljubljanče, da se skupaj to družimo. Se pravi, ste zelo zadovoljni. Kako bi komentirali torej današnjo volilno udeležbo? Jaz sem pričakoval višjo, moram vam priznati, da sem vesel, da Ljubljani bila višja kot drugje po Sloveniji. Tudi zame rezultat pričakovan, vedel se, da bo tesna med prvim pa drugim mestom, ampak jaz sem pozival državljane in državljanke, da volijo levo-sredinski blok, SD Zares in LDS in to so tudi naredili in to je nedvomno, da je ta zmagal. Tako da v ta blok spada tudi Desus po vrednotah, ki jih imajo v bazi in sem jaz prepričan, da se bo pa gospod Pahor dogovoril z vsemi ostalimi za eno tako kompetentno vlado, ki bo res vodila Slovenijo bolj dostojanstveno za vse ljudi, bolj sproščeno, res sproščeno, brez vtikanja v gospodarstvo, brez vtikanja v novinarstvo in pa z neodvisnim sodstvom. Tako da mislim, da bo, da se nam obetajo boljši časi. A bi bila v nasprotnem primeru, se pravi, če bi prišli drugačni rezultati, tudi zabava tukaj na Prešercu? Ne vem to, ampak jaz ne bi prišel.